Trenutno smo na judovski skupnosti v Ljubljani. Tukaj imamo med ostalim izložene predmete, ki so predvideni v obredne in molitvene namene za različne praznike. To je sidur, vsakdanji molitvenik. To je Talmud, ena izmed judovskih svetih knjig, ki predstavlja interpretacijski del svete knjige Tore in vsebuje še nekaj drugih etičnih vsebin in vedenjskih, moralnih vsebin. Tu imamo Hagado, knjigo, ki govori o egzodusu, o izhodu judov iz Egipta. Hvala gospodu županu, ker se je udeležil našega sprehoda in pa seveda Klemnu, ki ga bo vodil, tako da se pa predajam besedo gospodu županu. Dobar dan, dobrodošli v Ljubljani, v najljepšem mestu na svetu. Ja, tako. Ta teden, petkrat, ne, posme pogosemo skupaj. Vsak dan smo skrat, vsak večer. No, vete, ampak zakaj, ne, niste pa slišali zakaj, niso to stavbe pa lepe ulice, ampak zaradi ljudi, ki živijo tu in predvsem tudi za take okrogle mize, ki se je imel danes, se pravi strpnost, toleranca. Zelo preprosto mogoče reči, živeti skupaj in spoštovati različnost. In če smo tega naučili, mi to mi zdaj podučujemo naše otroke v šolah in vrtcih, da spoštujemo prijateljstvo, tovarištvo, da spoštujemo tega, da živijo skupaj in spoštujejo različnost, tako da lahko tudi otroci učijo svoje starše in svoje stare starše, tako kot sem jaz. No in drugi predmet je, kako čuvati, ali drugi predmet je čuvati Ljubljano tako lepo, da bojo enako obdržali, kot ko bo enkrat tako stari, kot sem spet jaz, ne bom kar nase rekel. Ja, tako je, ne, mi je žal, ne. Vesel sem vsakega takega dogodka, ki to idejo spodbuja, da lahko opazujemo različnost v Ljubljani in da smo en do druga strpno živimo skupaj. In zato je Ljubljana najljepše mesto na svetu, evo, zdaj po utemeljitev, ne. Zrame, ne, da ne počne kot naprej. Torej, še enkrat, danes prehod je bil zame zelo kratek, ampak jaz sem ga zaslužil, da to ima tako. Živim prijetno pot, ne, prepričal sem pa, da pot varna ne po Ljubljani, da to niti nima trdno srbiti. Vodje, voditelj ne, je pa zelo dober, tako da bo vse pokazal. Ne. Še enkrat hvala lepa, pa dobrodošli. Ja, hvala lepa. Zakaj nimaš kulja? Podpis. Kaj bi pa podpisal se? Na roko. Je kdo pa bolj roko prav? No, ima kdo kulja. A tle se podpiše? Tle? Ja, tle ven. A ja, tle ven, jaz se vsem se podpišem. A danke še ne druzga. Ne, dober kulje, ne. Dobra barva. Vedel sem čeberkato, ne zato, kaj barva podobna. Tu ali tu? Ne, tle moš umijat roko, tle mi treba umijat. Kje? Vsem, nima. Barva, ja sem, ne? Kot teče. Nekaj sem zmečkal, no. Ne, ne, ne. Je pa, ker ne vidim, ne veš, kako je tako, da je ne, ne. Kar. Ne, piše. Ne, bojim se, da bi te bolelo, veš. Ne, se ne boli. Ne boli? Ne. Sigurno ne? Ne, res. Noče na tvoji roki, veš, ne, noče. Mi bomo na kratkom poskušal predstaviti, kaj se dogaja v tem našem prostoru, bom rekel, v tem našem prostoru od Benetk desno pred madžarskimi ravnicami in nekje od severnega Jadranskega morja do Čemernika ali po nemško Semering. Skratka, to je ta naš prostor, ki je zgodovinsko povezan v zvezi z judovsko tematiko. Skratka, če začnem čist prvi stav, ki seveda imamo mi jude na tem področju že v času Rimskega cesarstva, tako da na nek način je judovska veroizpoved najstarejša obstoječa veroizpoved na tem prostoru.